Vsak, ki dela z ljubeznijo in veseljem, lahko doseže police Lidlove lojtrce domačih. Butično je odlično. Od ponedeljka v Lidlu. Polževo mazilo 13,99 € in domači ocvirki le 2,99 €. Dragi butični podjetniki, prijavite svoj izdelek na razpis nove sezone Lidlove lojtrce domačih do 30. septembra in se predstavite širni Sloveniji. Lidl, preprosto več za vas.